investiramo v stvari, ki predvsem povečujejo našo blaginjo ta trenutek, ne pa povečujejo naše sposobnosti biti konkurenčni in ustvarjati večjo vrednost jutri. Če meni recimo zdaj zbiranje podatkov in primarno obdelavo podatkov naredi umetna inteligenca, kaj to vzame pomeni? Da sem jaz postanem nepotreben. Ni res. Jaz v bistvu imam potem več časa, da grem globje v te podatke po eni strani in predvsem, da večji del časa namenim za to, da jih ustrezno poskušam razumeti in da jih poskušam predstaviti in da se še več ukvarjam s tem, kaj glede teh ugotovitev pol narediti. Če bomo ljudje ostali toliko butasti, da bomo še zmeraj to zahtevali in nagrajevali tiste politike, ki bodo nam na kratek rok delili bombončke, in to je glih tako bombonček, potem pač ta zgodba o spirali navzgor se ne bo odvrtela. Ne? Kateri poklici bodo vroči poklici in kateri bodo šli mogoče malce v pozabo? Pozdravljeni, sem Marja Milič in gledate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Danes se bomo pogovarjali o kakovosti življenja v Sloveniji. Bila je opravljena zelo zanimiva raziskava, ki so jo naredili pravzaprav na Umarju, in sicer kakovost življenja v Sloveniji, poročilo o razvoju 2026. Moj gost je Peter Vostnar, ki je v bistvu tudi eden od soavtorjev tega poročila. Zanimiva debata, govorila sva tudi o sami demografiji, pokojninskem sistemu, o zdravstvenem sistemu, o nasplošno kakovosti življenja Slovenk in Slovencev, o Mariji in Janezu, ki bosta rabila nov kolk, ko bosta se upokojevala ali pa sta se že upokojila. Skratka, vse to se mi zdi, pa da nekako se super navezuje tudi na psihologijo denarja, naš dogodek, ki ga organiziramo 19. oktobra skupaj z Denisom Avdićem, s katerim sem tudi posnela pravzaprav podcast. Objavili ga bomo, mislim, da kmalu, tako da spremljajte, ker je razkril tudi kar nekaj zanimivih stvari. Skratka, psihologija denarja 19. oktober v hali Tivoli, kjer bo Morgan Housel, avtor v bistvu svetovne uspešnice The Psychology of Money, razkril, kaj je tisto, kar nas ovira na poti do uspeha, finančnega uspeha, kje so plusi, minusi, kaj lahko naredimo za to, da vse to spremenimo. Rada bi vas še povabila na našo spletno stran money-how.si. Na blogu imate cel kup zanimivih novic, med drugim tudi novico, da sem povezala Interactive Brokers s skladom, se pravi z AI-jem, in kaj v bistvu sem se naučila, kaj v bistvu sem izvedela od kloda, kako upravljati svoje premoženje. To poleg tega pa mogoče tudi novica za vse tiste, ki ste že kupili delavnico investiranja za začetnike ali pa želite kupiti. Delavnica je zdaj v celoti prenovljena, čaka vas, mislim, da 5, če ne celo 6 ur vsebine, kjer pravzaprav pogledamo v detajle, kako izbrati brokerja, katere brokerji obstajajo, na kaj moramo paziti, potem kako izbrati ETF-e, na kaj paziti, ko izbiramo ETF-e. Skratka, vse to, kar v bistvu pravzaprav začetnik mora vedeti, ko govori o investiranju oziroma želi investirati. Zdaj pa hitimo na današnjo epizodo. Peter Vostnar je z nami iz Umarja. Pozdravljeni. Lepo pozdravljena, Marja. Zdravo. Danes se bomo pogovarjali o kakovosti življenja v Sloveniji. Nekateri pravijo, da Slovenija bi lahko bila druga Švica. A smo druga Švica? A rabimo še malo delati na tem, da bomo druga Švica? In zakaj hočemo biti Švica? Ja, pravzaprav ali Švica ali pa Skandinavci, ne, pač tam, ki imajo visoko kakovost življenja. To je smisel v bistvu, nekih družbenih naporov. In seveda, želimo, zaslužimo si, imamo eno izmed najlepših narav na svetu, okolij in še ta zadnji kamenček. In jaz moram reči, da jaz sem optimist, res. Če se vzamemo skupaj, ko človek pogleda podatke, res ni nobenega razloga, zakaj bi bila to utopija. To je lahko realnost, je pa res, da je treba se treba zavzeti in delati v tej smeri. To je pa res. Se pravi, ko govoriva o kakovosti življenja, kako si pa ti zadovoljen s kakovostjo življenja v Sloveniji? Kako sem jaz zadovoljen? Osebno. Viš, tega vprašanja sem se zelo bal, moram reči. Se bom vzdržal, to ni bistveno zdaj, kako jaz osebno. Zdi se mi mislim, da podcenjujemo. Mislim, da podcenjujemo včasih, kako nam je, kako živimo, tudi te kako rečem, družbeni vidiki, še posebej na regionalni, lokalni ravni, kako so ljudje povezani, prostovoljstvo, izjemna aktivnost v raznih društvih.
To ni povsod tako. Dostopnost javnih infrastruktur, recimo, ne vem, če greš po svetu, recimo športna infrastruktura, da grejo otroci lahko na koš metati. Marsikatera država ima ograje okrog postavljene, ki se zaklepajo. To so stvari, ki se mi zdi, so vse, pri nas jih jemljemo kot samoumevne in prav, da jih jemljemo kot samoumevne. Samo moramo hkrati vedeti, da to ni samo po sebi umevno za marsikoga drugega. In se mi zdi, da z tega vidika pač ta tudi pestrost mogoče, ta pestrost teh različnih okolij, pa meni, jaz sem v osnovi regionalni ekonomist, pa vsa ta narečja, navade, kulinarika, to je ta bogastvo je pač res neizmeren. To se mi zdi, da ta zadnji del, se mi zdi, da tudi ljudje se zavedajo, to čutimo, to nam je všeč. Če bi še v nazadnje tisto dinamiko mogoče malo dvignili, kar se tiče perspektiv, to pa se mi zdi, da to je pa druga plat medalje. To pa se mi zdi, da ljudje čutijo bolj, kot se morda in odločevalci in podjetja zavedajo. Jaz imam vseeno, ne vem, če pogleda človek podatke o recimo zaposlenih, koliko so zaskrbljeni, ta stopnja zaskrbljenosti je pa relativno velika. In se mi zdi, da to je zato, ker ljudje vendarle rabimo smisel, rabimo smer, rabimo strategijo in ko to imamo, potem je veliko lažje. Smo tudi pripravljeni se bolj angažirati in ta del je tisti, ki se mi zdi, da je pa bistveno šibkejši, kot bi si ga glede na modrost ljudi, ki tle živimo, smeli privoščiti. Tako tem pa kritično. Jaz sem pred leti delala raziskavo, kje v Sloveniji se najbolje živi. In ko smo naredili to smo objavili, ljudje seveda s končnimi rezultati nikoli niso bili zadovoljni, ker pač najlepše v tisti občini, kjer živimo. Ampak ena stvar je pa v bistvu izstopala, in sicer infrastruktura. Slovencem je izjemno pomembna to, kar si ti povedal na začetku, infrastruktura. Ne športni objekti, ampak vse ostalo želimo imeti na dosegu rok. Vrtce, trgovine, pošte, banke, pokopališča, domove za starejše. To želimo imeti okrog. In ko kupujemo recimo nepremičnine, smo zelo pozorni na pač infrastrukturo. Zdaj, prvič, to ni specifika Slovenije. Zadnjič sem bral recimo en članek, ki govori o verjetnosti, kateri župan bo v Italiji ponovno izvoljen, in z vidika pač porabe teh evropskih sredstev, in rezultat je seveda ta, da tisti, ki je uspešno pač gradil. Ampak to je ena plat medalje. Druga plat medalje, ki pa se mi zdi, in to je, kako rečem, to je, ko ljudi vprašaš, to je na prvo žogo, točno tako, kot praviš, kaj so tiste. Ampak to je malo zaradi, torej, kaj so stvari, ki si jih ljudje želijo, in takrat grejo ljudje na tisto po logiki, kako je že bolje drži ga nego lovi ga, ali kako je že v nas ptičem pa golobom pa tako naprej. Ker druga plat medalje je pa, da če se pogleda pa recimo podatke o Brexitu, je pa bil delež ljudi v tistih občinah, ki so najmočneje glasovale za Brexit, je bil pa ta odvisen predvsem od tega, kakšna je bila ekonomska perspektiva, se pravi, kaj se dogaja s trgom dela na nek daljši rok. Se pravi, ne v smislu, koliko so dobivali denarja, transferjev, sociale in tako naprej, ampak kakšna je bila ekonomska uspešnost tistega območja v smislu vpliva na delovna mesta. In to se mi zdi, tisto, kar v Sloveniji pa pozabljamo, in to je tudi tisto, če ljudi vprašaš, ti ne bodo to rekli. Ti bodo rekli, hočem cesto, zato ker itak ne verjamejo, da če se bo karkoli drugega zgodilo, in to je ta, kako rečem, vodenje države, vodenje podjetij je pač več kot to, da ti vprašaš svojega zaposlenega, kaj si ti želiš. In to moram reči, me zelo jezi. In to je tudi naloga politikov, da oddelajo svoj del posla, da vodijo, ne samo, da pač naredijo neke kolaže pač ukrepov na podlagi pač anket javnega mnenja. To pač ni vodenje, to ni politika. Politika je, da ti pogledaš pač, kaj ti podatki govorijo, da se posvetuješ in potem na koncu, tudi upoštevajoč pač preference ljudi, sprejmeš neko konsistenten paket ukrepov. Tako da ne bi jaz šel predaleč s tem. Mislim, da je treba pač biti zaradi nizke stopnje zaupanja, predvsem v državne institucije, oziroma institucije na državni ravni, se ta vidik kratkoročnega, bolje drži ga nego lovi ga, še bolj kaže, ampak to je del problema. Zaradi tega, ker potem še tisto, kar investiramo v stvari, ki predvsem povečujejo našo blaginjo ta trenutek, ne pa povečujejo naše sposobnosti biti konkurenčni in ustvarjati večjo vrednost jutri.
In to je ta enačba, kjer na Umarju pač ne zagovarjamo tezo, da smo izven ravnovesja. Ne. Preveč potrošimo za to, da nam je dobro danes, in premalo premalo investiramo v krepitev sposobnosti konkurenčne, in sicer jutri. In to je nekaj, kar moramo nujno nasloviti. No, ko sem jaz delala to raziskavo, kje v Sloveniji se najbolje živi, je bilo gospodarstvo najmočnejša komponenta. In takrat smo v bistvu občine, ki so bile gospodarsko najmočnejše, to je bilo Cerklje na Gorenjskem, z razlogom so najmočnejši, ker tam je pač center številnih podjetij, a ne, so bili pač zelo visoko na lestvici, prav po tem ekonomskem oziroma gospodarskem faktorju. A ne, gospodarstvo je pomembno, pomembno je, katera podjetja so tisti občini in kako v bistvu dobro plačujejo svoje zaposlene in skrbijo konec koncev tudi za okolje. Lej, Marja, če smem samo skočiti, en vidik, ki je sicer verjetno ni bil mišljen, da ga danes naslavljamo, ampak občina ni prava enota za to. Ne? Zaradi tega, ker ti v bistvu, ko gre za gospodarstvo, pač izhajaš iz tega, da delovno mesto, imaš ti recimo podjetje, ki ima 100 zaposlenih. Teh 100 zaposlenih, ali pa greva konkretno, recimo imaš 200, recimo Delesoft, v Zasavju, imaš ti ljudi, ki se vozijo do Postojne. Se pravi, ta krog, ta catchment area, funkcionalno območje je bistveno širši. In to je tisto, kar moramo v Sloveniji razumeti. In tle zdaj bom kar direkt šel na en vidik, ki se mi zdi zelo pomemben, ki direktno izhaja iz te najne debate. Kaj je bolj pomemben, to, da imaš infrastrukturo, ali kaj se dogaja z gospodarstvom, in to je regionalni razvoj. Ti v bistvu ne greš na raven občine, ti ne rabiš imeti in podjetja, in stanovanja, in vse ostale infrastrukture v isti občini. Ti moraš imeti zagotovljeno dostopnost, in še posebej, ko gre za gospodarstvo, moraš razmišljati v nekih širših kontekstih, da ima potem taka podjetja imajo dostop do usposobljene delovne sile, do ustrezne pač raziskovalne infrastrukture in tako naprej in tako naprej. In to je tisti vidik, ki nam v Sloveniji tukaj ne zmanjka in se zelo praktično kaže ta debata, ki smo prej šla. Mi zelo radi govorimo o regionalnem razvoju oziroma skladnem regionalnem razvoju, vendar ga zreduciramo na to, kar je igra na prvo žogo. Da bomo imeli urejene lokalne ceste, da bomo urejeni lokalno okoljsko infrastrukturo, pa mogoče še malo zraven, še kakšna mestna jedra, pa tako. Potem se pa neha. Ampak s tem ne nasloviš bistva, ki pa je, da boš ustvaril delovna mesta, visoko plačana delovna mesta, to je ključ. Če pa hočeš to, moraš pa začeti na tisti strani, da boš ustvaril to gospodarsko dinamiko v regijah in se moraš na tej strani začeti ukvarjati. To pa ni pol na ravni posamezne občine, ampak moraš imeti pač neki bolj na neki regionalni ravni in ključno, in to je zdaj tisto, kar v Sloveniji dostikrat nam zmanjka. Če hočeš pa to narediti, moraš pa praktično uskladiti to, kar se dela država, občine in gospodarstvo in drugi deležniki, vključno z recimo institucijami znanja in šol. In to je tisto, kar jaz imenujem, da nam manjka tega strateškega upravljanja države, da pač to, kar sem prej rekel, strateško upravljanje države ne pomeni, da gledaš, kaj govorijo pač ankete javnega mnenja, pač pa, da se tovrstnih tem lotiš sistematično in potem tudi ponudiš svoj recept. Ne pravim, da je samo ena rešitev, trdim pa, da je pač kakršenkoli recept mora izhajati, ali pa paket ukrepov mora izhajati iz nekega pač sistemskega premisleka, kar bistveno premalo počnemo. Jaz se s tem absolutno strinjam, ampak z vidika posameznika je pa tisto, da pogledaš, na katerem mestu je pa moja občina, in zakaj je uvrščena na tem mestu. Gre pa za kombinacijo različnih faktorjev, različnih kazalnikov. Tako da tudi recimo, spomnim se prav kazalnik. Dobro, imela sem kar nekaj zanimivih kazalnikov, ampak recimo področje zdravstva je bilo ful zanimivo, ker si videl, da na vzhodu države, ker v bistvu so mogoče malo bolj gospodarsko šibki, da je veliko več bolezni sodobnega časa, diabetesa, anksioznosti, psiholoških raznih bolezni. To recimo mislim, da tudi vaša raziskava pokazala, da je v bistvu je konzumiranje teh kako se reče, teh zdravil za antidepresivi in podobna zdravila, da je v porastu. Kako smo lahko zadovoljni, hkrati pa jemljemo antidepresive? Zdaj, to je precej, to pač ugotavljam, to je še posebej izrazito pri mladih, ta porast teh antidepresivov, anksiotiki ali nekaj takega se imenujejo. Jaz nisem pač, tudi nisem tak specialist za to. Zdaj, tako bi rekel. Ali je to posledica Instagrama? Zdaj tako, pač ni enostavnih odgovorov in tudi v bistvu to, kar mi navajamo notri v samem poročilu o razvoju, temelji pač na podlagi literature, ki je bila delana na ravni Evrope oziroma drugje, kjer predvsem poskušajo ugotoviti,
kateri so dejavniki, ki jih povezujejo s tem trendom. Moramo namreč vedeti, da to, kar se dogaja pri nas, ni specifika. Popolnoma identičen trend je v večini ostalih držav, ki se je, torej COVID, ne, je ta trend pospešitve, ne, jemanja teh zdravil še precej pospešil, vendar se pa ni takrat začel. Se pravi, prelom se začne, se pravi, pospešitev, to, kar je bila prej v bistvu neka stabilen obseg jemanja, se je potem tam 2013, 2015, takrat enkrat se začne povečevati in potem s COVID-om močen odskok in potem se malo zmanjša. Zdaj govorim za mlade, ne, še posebej velja to za dekleta. Zdaj, mi tle pač lahko ugotavljamo, ne, po eni strani gre za, kako rečem, pritiske na strani povpraševanja, ne, na strani ne, še mladih, recimo, ne, to omenjaš, ta družbena omrežja se zelo pogosto omenjajo. Ne pa izključno, ne. Pač potem gre to tukaj tudi za razne pritiske, tako družbene in tudi pritiske, recimo, povezane s šolo. Tule jaz se moram reči precej kritičen, mislim, da smo precej kot družba, sistem, kaj izpostavljamo, koliko smo sposobni razumeti in pač se približati mladim, mislim, da smo izjemno rigidni, da zelo radi pač kritiziramo, ne, postavljamo neke vrste sodbe na podlagi pač svojih kako rečem, vrednostnih in standardov. In s tem mislim, da delamo izjemno škodo in mladim in pač družbi. To dajem sam kot primer, no. Zdaj ta zadnji del malo dodajam sam. Ne, to je malo pač moj pogled, jaz sem tule pač precej kritičen, mislim, da ne, recimo tole, ko imamo tele sisteme, kako imamo postavljene sisteme iz prehoda iz osnovne v srednjo šolo, tale točkovanja pa tako naprej, to je pač to je po mojem res, to je na meji tragikomedije, kar se mene tiče. Pač tudi konceptualno moram reči, da ne razumem, zakaj to delamo. Se pa po drugi strani odraža točno v tem, ne, in pelje potem mlade v napačno smer, namesto da bi čim več sodelovali, ne, skrivajo drug pred drugim. Ne, hočem reči, cel kup je sekundarnih učinkov, no, ampak če grem nazaj, ne, cel ta paket, bi jaz kar rekel, ne, tako teh pač družbenih omrežjih, ki imajo gotovo tudi pač negativne učinke, ne, to ni dvoma. Te sistemi, ki so, ne, zaradi izjemno hitrega sprememb pač konteksta, v katerem mladi živijo, ki jim družba ne uspe slediti, ne, tudi približno ne. Tretji vidik, ki bi ga izpostavil na tej strani, je pa še malo to nezaupanje in negotovost, ne, ta perspektiva, ne, jaz recimo predvsem takole, ko sem na raznih dogodkih, ne, o mladih, predvsem poslušam kritike, ne, po drugi strani pa, ko človek pogleda, ne, v resnici je recimo njihova zelo visoko, ne, imajo jim je zelo pomemben nek smisel, pa odnos do okolja, pa tako naprej, v bistvu za eno generacijo pred tistimi, ki kritizirajo, no, tako bom rekel. Je pa res, da ne, niso v stanju tega izkoristiti ali pa realizirati, ne. To je pa ne, pa tudi ta pričakovanja, ne, da se rešitve pač najdejo od danes na jutri, ne, da nam zdaj pač sliko neke briljantne slike mladih, no, ampak hočem reči, situacija je tukaj, mislim, da bi bilo treba biti pač precej bolj tenkočuten. Mislim, da je pač treba se bolj potruditi, no, pri delu z mladimi. In predvsem pokazati, spet grem nazaj kot prej, ne, mislim, da je za mlade še posebej pomembno, ne, da je tudi čutijo, da ima država, podjetje, karkoli jasno začrtano smer, kako pač bo šla naprej, in to potem zmanjšuje te negotovosti, ne, in tudi olajšuje pač odločanje in soočanje s temi negotovostmi, s katerimi so mladi inherentno soočeni. Negotovost, nezaupanje je bilo zdaj kar nekajkrat omenjeno. Nezaupanje do koga, do česa? Ja, zdaj pač podatki, tako, ne, kar se tiče splošnega zaupanja, splošnega, se pravi medosebnega zaupanja, to so malo mešani podatki, ne. Recimo po eni strani imamo ne, recimo sodelovanje v društvih pa tako naprej, pa prostovoljstvo, tule smo zelo dobri, ne, pri recimo, če se pa ljudi vpraša, do kakšne mere zaupajo sosedu, ne, smo slabi, tako da so mešani podatki. Ampak kar je nedvoumno, je pa, da zelo navzdol odstopamo, ko gre za zaupanje ljudi v državne institucije, ne. Primarno na politične stranke, ne, tem zaupa 13% ljudi, ne. Jaz sem zadnjič na LinkedInu sem se pohecal, ne, če se to aplicira na število prebivalcev ta trenutek, to pomeni, da
političnim strankam ne zaupa 1 857 000 ljudi. Ne. Hočem reči, to je pač. In to, zakaj se nam to zdi pomembno? Zaradi tega, ker če ne verjameš, ne, če tem ljudem, ki so glavni ali pa prvo poklicani, vse so še ostali, da vsi smo na isti barki, ne, vsi moramo na koncu misliti, ampak vendarle, ne, politika je tista, ki je, kako rečem, vendarle v prvem sedežu ne, tega čovna. Če jim 1 857 000 ljudi ne zaupa, ne, potem je seveda težko ali pa bistveno težje ustvariti okolje, da bodo ljudje pripravljeni v neke spremembe, ne, da bodo razmišljali podjetno, odprto in tako naprej. In zaradi tega se nam to zdi ena, kako rečem, slaba popotnica, no, ki se sicer to vse niha pa tako naprej, ne, ampak niha skozi na nizkih ravneh. In to je nekaj, kar bi pač morali. Politika bi se mogla tukaj pač enostavno bolj odraslo pač obnašati. Ne govorim zdaj o eni, drugi, tretji barvi, govorim pač nasplošno o diskurzu, ne, o načinu razreševanja različnih pogledov. Ne, tukaj pač se mi zdi, da je vsak mesec slabše. Ja, zdaj prihaja nova vlada. Mladi so pravzaprav, če smo gledali one statistike predvolilne, so pravzaprav se odločili za bolj desno vlado, ne? Statistično gledano, tako da bomo videli, kako bo zdaj z zaupanjem. Ne? Prav, še enkrat, no, to, kar govorim, Levo, ni desno, važno levo, desno, ne, tukaj gre za to tudi način diskurza, ne, ker za mene zdaj je ena ali druga, pač jaz zagovarjam tezo, da naša diagnoza stanja v Sloveniji v poročilu o razvoju in priporočila v bistvu nimajo ideološke barve. Ne. Prav to, da smo izven ravnovesja, da je treba več investirati v prihodnost, to pač, če si vse nas si levica ali pa nacionalna stranka, je v bistvu treba narediti, če so ti pomembni otroci njih otroci. Jaz zadnjič sem se pohecal, če Sting, ki je imel eno pesem nekaj iz časa hladne vojne, ki je šla na temo, do kakšne mere ga skrbi, da se bo Armagedon zgodil, in je rekel, ne bo se, če imajo Sovjeti radi svoje otroke. Ne. In isto govorim zdaj, isto je pri nas, to ni levo, desno, in tudi način, seveda politika je zato, ker imamo različna mnenja, sam način, kako te različna mnenja soočaš in kako si sposoben tle upoštevati, vključiti potem to, kar se imenuje strokovnost, strokovne podlage, to celo podatki kažejo, da tukaj popolnoma pademo. In to je tisto, kjer bi mogla pač politika se obrniti trend, tako rekel. Zdaj, ko si omenil Sting, Ja. Zanč je kar precej razburil javnost v začetku maja, ker je Sting rekel, da ne bojo njegovi otroci podedovali njegovega premoženja. Imajo roke, imajo znanje, so delavni, naj grejo delati. Mojega premoženja pa ne bodo podedovali. 500 milijonov dolarjev vredno premoženje. Sem v lovu, ja, tako zelo na hiter. Zelo na hiter. Ampak ja, to je v bistvu opaziti, recimo tudi pri nekaterih drugih milijonarjih in milijarderjih podoben način razmišljanja. Otroke je treba poslati delati, naj delajo in naj se ukvarjajo z doseganjem nekih svojih sanj, ciljev, ni treba jim vse prinesti na platno. Kaj si pa o tem misliš? Ker to koncu vpliva na kakovost življenja. Veš kako, zdaj to pač, to se zdaj pač pogovarjamo. Malo sem zadržan do stereotipov. No. To pač, mislim, da so pač zelo različni sistemi, pač, kako te medgeneracijski prenosi delujejo. Tudi v Sloveniji imamo pač recimo podjetja, kjer sprejemajo te družinske ustave, kjer pustimo, zdaj to se imenuje tako ali drugače. Kar se mi zdi pomembno, je, da se tega vprašanja pač lotevajo sistematično. In na tem potem delajo. In to se mi zdi tisto, kar velikokrat spustimo pri teh razpravah, je, da se ljudje, pač ti se že rodiš z nekim genotipom, ampak večina stvari, ki so pomembne, se jih priučimo. In enako velja za ustvarjalnost, podjetnost in tako naprej. In z tega vidika, empirično gledano, je pač literatura kaže, da da je ta, se pravi, v kakšnih okoljih se giblješ in s kakšnimi ljudmi se srečuješ, ima izjemno pomemben učinek na tvojo prihodnost v smislu pričakovanega dohodka.
In to se mi zdi izjemno pomembno sporočilo tudi za mlade, če tako rečem, ne. Samo ne se zabubati, ne, pred računalnik pa tam čarati, saj pa jaz moram reči, ne, ni problem, če se čara pa igrice pa to. Važno je, da ni važno, ni problem v tem, da to je. Problem je, če onega drugega ni, ne. In v tem se mi zdi je ena izmed teh sporočil, če gre nazaj, ne vem, tudi te Mittelstand podjetja, recimo nemška, ne, kjer so v bistvu hrbtenica nemškega gospodarstva, ne, to je večinoma, to so pač, ne, grejo iz generacije v generacijo, včasih ustanavljajo pač potem te štiftunge in tako naprej, ampak jaz se pravim, mislim, da so tukaj, ljudje smo različni, družine so različne, navade so različne, ne, anglosaksonci so sploh različni. Pač treba je, edino, kar se mi zdi pod črto, no, je, da se je treba tega sistematično lotevati in razumeti, da znanje in veščine niso samo to, da znaš sešteti 1 + 1, ne, pa mogoče še odvod od tega zračunati, ne. Važno je, te ostale mehke veščine so nekaj, kar so ključne. Zdaj, omenil si pričakovan dohodek. Zdaj, ko se jaz pogovarjam recimo z mladimi, so tukaj včasih kar precej taka nerealna pričakovanja. Pa mogoče bi te vprašala, kaj je bolj pomembno za vidika posameznika, države, tudi če želiš, višji dohodek ali občutek varnosti za posameznika, no? Jaz bi skoraj rekel, veš, bi rekel perspektiva, ne. Tako kakor se mi zdi, mi ponavadi gledamo stanje, ne, se pravi level, kje si primerjalno glede na druge. Za psihologijo ali pa ta občutek, kako se počutiš, je pa predvsem važna, se pravi, dinamika, kaj se ti dogaja skozi čas. Ti lahko si recimo relativno nizko, ampak če ti dohodek ful raste, boš veliko bolj, kako naj rečem, optimističen glede prihodnosti, ne, in to je nekaj, kar se mi zdi, predvsem bi na to karto stavil, no. To, kar pa praviš glede mladih in nerealnih pričakovanj, to pa jaz zdaj spet pač na podlagi tega, kar sem uspel poloviti po raznih člankih pa to. To pa se mi zdi, da je malo problem, ne, s tem pa to pa, ne, in to je pač posledica teh družbenih omrežij, oziroma ne. Zdaj pazi, ne, to je pač posledica res globaliziranega sveta, ki je zdaj postal res dostopen, ne, in res, da pač družbena omrežja to še amplicirajo, vendar po drugi strani, ne, je pa tudi spet tako, ne, ni vse zdaj ta vidik slab, ne. Recimo, ne, mladi so posledično tisti, ki pa se lotijo, ne, je pa, ne, grejo, ne vem, glih zadnjič sem ulovil, je nekdo, ne, srednješolec ponujal svoje storitve enemu podjetju, ne, kako mi bo zrihtal, zato ker se je pač sam preko YouTuba vse naučil. Ne, nekateri si najamejo tutorje iz Indije preko Fiverrja in tako naprej. In to je nekaj, kar, ne, tisto, kar jaz posebej želim izpostaviti, je to, da vse te možnosti tehnologije niso samo po sebi dobre ali slabe in da je treba, in da za državo, kot je naša, ne, kjer imamo pač dostopnost, ne, in smo odprti in svobodni, hvala bogu, je ključ, da razumemo, da bo posledice, kaj se bo s temi tehnologijami zgodilo, predvsem odvisno od tega, kako jih bomo uporabljali, ne, in da to, kar je slabega, dobiš v vsakem primeru. Temu se ne moreš ogniti, zaradi tega, ker so pač ti sistemi tako narejeni. In bolj, ko se samo zapiraš, boš ostal samo s slabimi posledicami, za razliko od tega, če spodbujaš, ne, uporabo recimo, ne, digitalnih tehnologij v šolskem sistemu na pravi način, potem boš pa dobil pluse, ne. Če boš spodbujal podjetnost, če boš spodbujal samoučenje, če boš spodbujal povezovanje, ne, in to je tisto, kar pri nas kako rečem, sem malo me moti, sem malo alergičen na to, da gremo najrajši na prvo žogo, saj tako, ker smo mi gor rasli, saj smo mi fajn, pa mora vse tako stati, ne, skozi celo življenje, no. In tukaj se mi zdi, da moramo nekako, ne, starejša generacija, moramo priti bližje mlajši. Mlajša mora pa razumeti, ne, to je pa druga plat medalje, mlajša generacija mora pa razumeti, da ne, vse ampak to se je treba spet ukvarjati z tem, da se oni tudi podučijo glede tega, ne. Čeprav moram reči, da jaz večinoma pol, ko se pogovarjam s temi mladimi, no, sicer mi res, da pravijo, v kakšnih podjetjih slišim tudi v tem smislu, ko si rekla, ne, da imajo čisto nerealna pričakovanja, ampak ne vem, jaz nimam študije, ki bi to podkrepila, no, ampak instinkt imam, kakor ima tako anekdotično, ne, da to seveda so taki in drugačni, sem in kje imaš ekstreme, ampak večina se mi zdi, je pa pišuka pri nas vseeno kar okej.
so kar okej. Govorim glede pričakovanj, drugače so pa sploh super, da ne bo narobe. Super so, najboljši so. Ej, glede uporabe same tehnologije. Jaz pa opažam pri mlajših, recimo alfa generacija, pa tudi Z generacija, imam 2 otroka, ki sta v teh generacijah, so pa zelo anti-AI, anti-umetna inteligenca. Ja. To se mi zdi tako tudi opažam na TikToku, sem videla, da so tudi recimo, ko pride nekdo predstaviti, ne vem, imeti govor na Harvardu, pa govori o AI-ju, pa res ga zbujajo, ne. Ja. Kaj se tukaj dogaja s to AI sceno in mladimi? Odkrito rečeno ne vem, sem pa tudi jaz to opazil, pač tudi in to tudi recimo na faksih, pa torej ne samo ta generacija, ki šele prihaja, ne, tudi te, ki so že malo starejši, je, ker tako bom rekel, jaz sem še pred, ne vem, recimo 2 leti sem nekako implicitno pričakoval, da ne, jaz sem pač, ne, ko smo imeli tudi na Umarju tole poročilo o produktivnosti, bila tema digitalizacija, ne, smo poskušali, ne, ne, sporočilo je bilo, ne, to je del rešitve, to ni del problema. Pač mi moramo sicer na prav način, ampak v to moramo iti, ker pač alternative ni, in če bomo šli na prav način, bomo tega imeli, bomo izšli vsi zmagovalci, ne, to nekako je bil storyline, ne. In je bilo nekako moje implicitno pričakovanje, da če kdo, potem bo mlajša generacija zaveznik tega storylina. Pa ni čisto tako črno-belo, tako kot praviš, ne. Se mi zdi, da tudi sam ugotavljam, no, da je pač neke vrste zadržanost, ne, da je kar pomemben del mladih do teh novih tehnologij zelo zadržan, kar zdaj, kaj iz tega narediti, ne? Jaz mislim, da mladi po eni strani verjetno pač čutijo ta problem oddaljevanja, ne, in to se nekateri tudi na ta način potem borijo proti temu. In tisto, kar jaz opozarjam, je predvsem to, da smo s tovrstnim linearno logiko, ne, več digitalizacije pomeni manj druženja, soočeni samo, če se s tem če te tehnologije, če se tega ne lotevamo na prav način. Da dam primer. Če bi recimo otroci v šolah, pri izobraževanju v večji meri uporabljali te metode na način, da bodo lahko hitreje napredovali, da bodo bolj ustvarjalni in tako naprej, sem prepričan, da bi bili bistveno bolj pač naklonjeni do teh tehnologij, pa bi šli pa zvečer ga žurati, ne, če malo poenostavim, ne. Ampak oni niso soočeni s to opcijo, oni so soočeni s tem, da so v tisto, kar imajo cel kup obveznosti čez dan, ali nimajo teh tehnologij, če jih pa imajo pa na najbolj tak način, ki je še slabši od tega, če jih ne bi bilo, ne. In potem pride ven in je že tako ne, in ima poln kufer in onega in zdaj malo banaliziram, ampak hočem izpodbiti to linearno logiko, da je samo tehnologija ali pa odtujenost. In ne, ravno zato, ker se držimo nazaj, ker se nočemo s tem sistematično ukvarjati, pridemo v to linearno logiko, ki je najslabša za vse, za otroke, za družbo in za prihodnost in vse, ne. Za razliko od tega, da če začnemo spodbujati to, ne, učitelje, otroke, tako, da se s tem začnemo ukvarjati na prav način in tudi hkrati delati na drugih stvareh, ne, zdrav način življenja, ven hoditi, ne, ta druženje, kar sicer saj delno to delamo, ne, ampak ne razumemo, da je to ista zgodba z vidika mladega, da je to en svet, v katerem živi, in to je tisto, kar jaz se trenutno, no, ko se teh debat trenutno dotikam, je to predvsem vezano na sistem izobraževanja, kjer pač lahko pa s podatki podkrepim, ne, in to je v poročilu razvoju lepo pokazano. Ni v Sloveniji recimo digitalnih orodij za to, da bi spodbujali otroke, da se učijo, se pravi proces spodbujanja učenja, kar je ena izmed ključnih kompetenc prihodnosti. Da bi jih spodbujali, da bi prilagajali, se pravi, razumeti, da so otroci ali pa mladi zelo različni, da prilagajaš načine, kako da omogočaš to prilagojenost, kar tega delamo bistveno manj kot drugi, ne. In seveda, ne, pol na koncu, če pomeni digitalna tehnologija to, da te posedijo pred računalniki in morajo vsi tam pač delati nek program, ne, kjer seveda slediš pol najpočasnejšemu, pol seveda bomo ne, na tak način pač ne prideš daleč, no. In to je to, kar te quick fix, ne, stereotipne zaključki, no, se mi zdi, so
ki so sicer sami po sebi verjetno, ne pravim, ne, ljudi, ki jih zagovarjajo, saj ne pravim, da so slabo namerni, ne, ampak to je enostavno tako enostaven pač svet ni in se je treba pač malo bolj potruditi, da razumemo pač in te tehnologije in tiste, s katerimi se o katerih govorimo, ne, pa to niso samo mladi, by the way, ne, so tudi kdo drug, ne. Je tudi enako logiko, ne, malo bolj tenkočutno je treba tudi za kakšne druge skupine, ne, za starejše pa za, ne, tako naprej, ker ta hitrost zdaj je pač neki izziv, ki ni enostaven za nikogar, ne. Ja, svet se s svetlobno hitrostjo spreminja, tudi po zaslugi AI-ja. Mislim, jaz tudi zelo pozorno spremljam, kaj se dogaja v finančnem sektorju. Mislim, tukaj so spremembe res, res dramatične, Ja. no, če mene vprašaš. Nastajajo neki novi produkti, prediction markets, nastajajo znotraj brokerja, lahko povežeš, ne vem, z raznimi LLM-ji, a ne. Mislim, res gre hitro, no. Tako da jaz mislim, da se bo svet financ, sploh svet financ, ful dramatično spremenil v zelo kratkem roku. Enako verjetno si predstavljam tudi v kakšnih podjetjih, s pomočjo AI-ja ti lahko stvari ful pospešiš, ful avtomatiziraš, bolj postaneš lahko učinkovito podjetje, dostavljaš bolj učinkovite produkte, izdelke, ne vem, karkoli že počneš. Se mi zdi, da lahko na ta način veliko, ne vem, prihraniš mogoče na eni strani, na drugi strani pa investiraš v nadaljnji razvoj, a ne, kot posledica tega prihranka, a ne. Ne vem, Ja. zdi se mi, da se svet spreminja ful hitro. Absolutno, to sploh ni dvoma, ne, in pač to, da je umetna inteligenca pač ne, omogočitvena tehnologija, ki bo pač in ne pač to je samo en primer, ki si ga zdaj izpostavlja, ne, pač to bo veljalo za vsa, ne da bo, že velja za vsa področja in te spremembe, v bistvu njihov glavni izziv res je ta hitrost, ne, kjer v bistvu še posebej zdajle se mi zdi prav, jaz sem že napovedal decembra, ne, da bo leto 2026 bo prelom v tem smislu, ker se bo to, kar se je prej pogovarjalo in bralo v člankih, se zdaj začenja realizirati v praksi, ne, in to povsod, ne, tudi v slovenskih podjetjih, na različnih področjih pač različno hitro, ne, ampak to se zdaj dogaja. Kar je za mene ključno, je, da potegnemo iz tega prave zaključke, ne. Prvi zaključek je, da je to nujno treba pač uvesti in da je treba biti v prvi skupini, ki to uvaja, zaradi tega, ker kdor bo zaspal, ko enkrat poleti, dobiš tisto hitrost, ekstra donos in izrineš pač tistega, ki je zaspal ven. Je pa to treba seveda delati na ta prav način, tako da to je tretja stvar, zdajle verjetno navaš tako globoko v te stvari, ampak to je prva stvar, neko prvi sklop zaključkov, ki jih jaz iz tega ven speljem. Druga stvar, ki se mi zdi pa z vidika zaposlenih in državljanov pomembna, je pa, da se mi zdi, gremo spet na prvo žogo, to nam bo pa zdaj pojedel službo, mimo pa brez in bo groza. Ne? In to je edini, s tako logiko, samo na ta način prideš zagotovo do tega zaključka, da se bo res zgodilo slab rezultat za zaposlene. Ne? Literatura namreč, stvar je namreč delovna mesta, ljudje, opravila, ki jih upravljamo, so bistveno bolj kompleksna in to kompleksnost, in to so se zdaj članki začeli pojavljati zadnjih par mesecev, no, skoraj neko res prihaja od januarja naprej, je ene par res takih simpatičnih člankov prišlo ven, ki predvsem poudarjajo to, da skoraj nikoli se ti ne zgodi, da imaš ti delovno mesto in ti zdaj umetna inteligenca postriže vse. Ne? To je prva stvar. Če temu ni tako, potem je zelo važno, katero opravila ti zdaj ta umetna inteligenca odnese. Ne? In se pravi, in to je pa zdaj, a imaš ti zdaj skills improving ali skills reducing automation. Ne? To pa pomeni, da če sem jaz recimo, vzamem zdaj svoj primer, jaz sem raziskovalec, ne? In če meni recimo zdaj zbiranje podatkov in primarno obdelavo podatkov naredi umetna inteligenca, kaj to vzame pomeni? Da sem jaz postanem nepotreben. Ni res, ne. Jaz v bistvu imam potem več časa, da grem globlje v te podatke po eni strani in predvsem, da večji del časa namenim za to, da jih ustrezno poskušam razumeti, tudi s pomočjo umetne inteligence, in da jih poskušam predstaviti in da se še več ukvarjam s tem, kaj glede teh ugotovitev pol narediti. Kaj hočem reči? Če se jaz tega lotim na ta način, da se jaz temu prilagodim, da jaz začnem uporabljati to umetno inteligenco, ne samo, da mi en del avtomatizira in mi s tem sprosti en del časa, jaz za tudi ta preostali del časa moram prilagoditi sebe in mene bo ta umetna inteligenca dopolnjevala. Jaz bom zaradi tega še boljši, še hitrejši, bolj bom lahko pregledal, kaj druge države delajo, hitreje bom lahko prakse prenesel, hkrati pa, zdaj spet ta strah, da bom avtomatiziran. Figo, na koncu
ti dobiš signal, ne, ti delajo nekaj dobro, na koncu pa pač, jaz imam mrežo po celi Evropi, svetu, ne, lahko pol pokličem kolega, profesorja, tretje, kaj počnete, ne? In mi pol, ne, ali pa to, kar mi, ne, AI mi naredi. In če, in to je zdaj ključno sporočilo, ne, če bomo mi na ta način se lotevali in razumeli tovrstne procese, ki jih jaz predvsem razumem v smislu priložnosti, če se bomo temu prilagodili, in to velja še posebej na ravni posameznikov, enako podjetij in seveda tudi ima svojo vlogo pri tem država, potem je to čista zmaga. Zaradi tega, ker to pomeni, da boš ti zoprna opravila boš avtomatiziral, težka opravila boš optimiziral, zmanjšala se ti bo intenzivnost dela. Vse to pokažemo v poročilu o razvoju primerjalno glede na vodilne inovatorke. Vse, kar držim, so tabelce, kjer se vidi, kje smo mi, kje so oni, ki so pred nami, ne. In ta naslednji korak je dober za zaposlene, veš, če boš imel donosnost podjetij, višje plače boš lahko izplačeval, davke si mu lahko privoščili, lahko da bomo plačevali dovolj storitve, in to je ta spirala, ki nas potem pelje navzgor. Alternativa, če se tega držimo, pa pomeni, da bo nekdo drug nas prehitel po levi in desni, naše marže bodo šle dol, naš BDP bo šel dol in se bo začel podirati in bodo ta pametni začeli odhajati. In potem si v negativni spirali, iz katere je pa res težko ven priti. Saj imamo tlele dol, ne, jugovzhodno, ta prva država, zdajle zadnje čase, pač ima visoko dinamiko, ne, pa če pa še malo dol, ne, proti jugovzhodu, so pa te negativne spirale, ne, prideš pa v situacijo, kjer moraš vzeti vse, kar ustvarja kakršnokoli vrednost. In to je pač, ne. Zato pravimo, ne, nujno je, ne, se odpreti in razumeti, da so te spremembe pač dobre za vse. Ja, predvsem pa to, da pametno in praktično znaš uporabljati to tehnologijo, to, kar si ti opisal, se mi zdi, da je lahko pospešiš tvoje delo, sprostiti tvoj čas, zato da lahko potem delaš druge stvari. Tako da to se mi zdi čisto, tudi sama zelo veliko uporabljam umetno inteligenco in Ja, in zdaj, pomaga. če smem sam razširiti, ne, ta argument, ne, dostikrat se prvič, ne, koristi to omogočitvena pomeni, da je praktično uporabna povsod. In to na nekaterih področjih tako, da, ne, recimo diagnostika v zdravstvu, ne, nekaj, kar bomo, ne, to lahko popolnoma, to je lahko rešitev našega zdravstva, ne samo zdravstvenega sistema, to je lahko pač bistvena kakovostna nadgradnja našega zdravja, vsakega od nas. Tega ne razumemo, da brez tega, ne, hočem reči, to ni nekaj, ne, to pomeni, da ti lahko nekoga diagnosticiraš, preden postane pacient, ne. In ga ustrezno začneš, ga zavaruješ, to pomeni, ne vem, tvoj, ne, mož, žena, otrok, ne, da bo zdrav, namesto da bo zbolel, ne. Mislim, hočeš, to so dimenzije, ki so pač nepredstavljive, ne, ampak to samo uporabljam kot primer. Mi lahko zdaj vzela kjerokoli področje in povsod imaš, ne, seveda so tudi slabe stvari, ne, ampak s tistim pač nasloviš, ne, na različnih ravneh, kakorkoli, ampak bistveno je, da imaš tukaj pač izjemne koristi, ki so pač prisotne v vseh sektorjih, in to sem še hotel reči, ne. Mene ta razprava glede, kako je Evropa zaspala, pa kako je konec z njo, ne, ravno z tega vidika se mi zdi, ravno ta vidik se spušča, ne. Ključ je, kdo bo najhitreje začel to uporabljati, aplicirati. In to je za mene glavna stvar, ne. In v Evropi imate različne države, imajo zelo različne strategije, kako ambiciozno se lotevajo teh pristopov, in zato toliko poudarjam, kako je pomembno, da je ta zgodba z digitalizacijo v Sloveniji pač, da moramo razumeti, da je to name of the game danes, ne. Pač to je nujno. Če tukaj ne bomo zraven, bodo pač težave, ne. Ne zato, ker smo taki ali pa ne vem drugačni, ampak zato, ker smo se butast odločili. Ja, jaz se s tem strinjam. Zdaj pa, ko si omenil diagnostiko, pa da bi lahko v bistvu preventivno v bistvu ugotovil, našel neke bolezni, tukaj bo pa treba spremeniti tudi malo mindset našega zdravstva, zdravnikov, bom tako rekla. Zaradi tega, ker zadnjič recimo en dober primer iz prakse. Zdravnica mi je rekla, pa ne bom povedala, katera zdravnica, mi je rekla, jaz nisem tukaj, da bi skrbela za preventivo, jaz sem tukaj za kurativo. Dobro, če dava na stran individualne primere. Jaz mislim, da je kar veliko teh primerov, kurativa, Pa ne preventiva vem. pa pač. No, ne vem, tukaj bom pa, kako naj rečem, malo bolj formalen, ne. Mislim, da pač, dokler ne vidim podatkov, ne bom verjel. Jaz moram reči vse, kar imam osebnih in anekdotičnih izkušenj, moram reči, so pozitivne.
Tako da če kaj, potem načeloma, kar se tiče pač odnosa do ne, je v bistvu, ne, se mi zdi, da bi prej začel s sistemom. Pa še tam moram reči, da podatki so izrazito pozitivni. Ne. Slovenija je v zadnjih 10 letih na kurativi naredila enega izmed največjih napredkov v Evropi in smo Kurativa, zdaj preventiva. kurativa. Na preventivi smo kurativi. pa tudi napredovali, samo smo še zmeraj slabši od povprečja, tako da v bistvu, No. kar se tiče zdravstva na splošno, je zadnje desetletje v bistvu podatki so zelo pozitivni, no, da tako rečem po domače, razen seveda čakalne vrste, ne, dostopnosti problem, ampak sicer pa so trendi v bistvu zelo pozitivni, tudi kar se tiče samopercepcije zdravja. Ampak ena stvar, ki se mi zdi pa najbolj pomembna glede te diagnostike. Ne vem, če veš, ali pa ne, veliko poslušalcev, verjetno pa sploh ne. Slovenija ima tukaj neverjetno priložnost. Ravno kar se zdravstva tiče in te diagnostike, to, kar se zdaj pogovarjava, ta data-driven, ta v bistvu, da greš res v pravo zdravstvo, da greš res v spodbujanje zdravja, ne, že v fazi, preden zboliš. Namreč smo država, ki je zdaj v bistvu, tukaj je bilo pa precej narejeno v zadnjih letih, kar se tiče digitalizacije zdravstva, ne, pač združevanje podatkov, če poenostavim. In tukaj je Slovenija primer ne dobre, odlične prakse. Tukaj smo lahko pionirji in iz tega ne samo, da bomo zelo koristili sebi za svoje zdravje, mi lahko iz tega naredimo enormen biznis. Ne? In veliko bolj kot mentaliteta, bom rekel, zdravnikov, me tukaj skrbi mentaliteta, bom rekel, Slovenca in Slovenke, ne? Da bomo to razumeli, ker to je pa seveda, ne, zdravstvo, pa te podatki, pa upravičeno pač maksimalna previdnost, seveda je nujna, ne. In tukaj, ne, a bomo zdaj sposobni mi razumeti to, narediti ta preskok, ne, da bomo sprejeli to, ne, da je zato, če hočemo mi svoje zdravje ustrezno naslavljati z pristopi naslednje generacije, da na ta način rešimo zdravstveni sistem in zraven naredimo še biznis, ne, to recimo en tak. To je ful dobra ideja. Ampak ravno to moramo narediti, ne. In ravno to so take priložnosti, to je generacijska priložnost, ne. Saj ni edina, ampak tukaj imamo, ne, celo industrijo imamo dobro razvito, in pazite, tudi znotraj zdravstvenega sistema imamo institucije, ki se znajo obrniti, ki delajo v tej smeri, tako da jaz predvsem zato iz tega, če grem nazaj, kar si rekla, ne, mislim, da moramo samo paziti do tega, da ne pridemo, zdravniki so takšni, oni pa taki, ali pa te so ker imaš znotraj vseh skupin imaš vedno progresivne in une, ki so konzervativni, in mi moramo priti v situacijo, da pač skozi tovrstne razprave damo, kako rečem, veter v jadra progresivnim delom in da postopno, ne, tudi prepričamo ostale, ne z močjo, ampak z argumenti, ne, zakaj so tovrstne spremembe nujne. Prej si rekel, pustimo ob strani čakalne vrste. Pa... Ne, nisem to rekel. Ne. Pustimo ob strani, sem hotel samo reči, da je tukaj pa problem. Ne? To, da nimaš osebnega zdravnika, ampak prav na tej točki se začne v bistvu kurativa na nek način. Seveda. Ne, da nam narobe razumljeno, ne, to pač tudi izpostavljamo. Sicer je obseg teh čakajočih nad dopustno mejo se sicer zmanjšal, ne. Skupen obseg tistih, ki čaka, se je pa povečal, ampak je pa to res, pač v tem smislu je pa zdravstveni sistem, to nam pa res ne gre od rok, ta dostopnost, s tem imamo pa res težave, ne glede na to, da če človek pogleda pač dolgoročne trende števila zaposlenih v zdravstvenem sektorju, je pa to raste, ne, to je neverjetno, ne. Res je, da pač pri zdravstvu te to ne preseneča, zaradi tega, ker se staramo in se potrebe raste, pač povečujem, ampak pač te številke grejo neprestano gor, ne. In to je, treba je pač res, jaz nisem specialist, no, tako da ne bi želel tle naprej. Hočem pa samo to reči, no, da tudi kar se tiče, da moramo vendar razumeti, pri zdravstvu je problem dostopnost, da, ne, to je pač seveda katastrofa, vendar kakovost, ne, samega zdravstvenega sistema je pa dobra, se zelo dinamika, torej trend je zelo pozitiven, se izboljšuje in to, kar sva prej govorila, ne, tukaj imamo zelo izjemne potenciale, da naredimo pač res kakovosten korak naprej, če nadaljujemo s temi trendi, vsaj kar se tiče digitalizacije, ki so bili zdaj postavljeni. Ja, če prideš sploh na vrsto do zdravnika, se hecam. Kaj pa, zdaj ful je bilo govora tudi o absentizmu, ki je med najvišjimi v EU-ju, se pravi, Slovenci smo kar precej bolani ljudje.
Kaj je problem? So ljudje, delovni sistemi, sistem na splošno? Ja, absentizem je en tak lep primer, ne, kjer je spet se treba stvari lotiti pač sistemsko, ne, kompleksno, ker so pač različni, te trende poganjajo pač različni dejavniki. Kar mi je bilo všeč, zadnjič sem celo ulovil eden od predstavnikov, če se ne motim, delodajalcev, je rekel, no, da tukaj pa smo se lotili sistemsko, pa smo se skupaj usedli, pa smo se nekaj dogovorili in je potem se pokazalo, da so bili neki rezultati, no, in to nekako se mi zdi da damo še primer pač dobre prakse, ne, da se pri nas da se da dol usesti, da se da zmeniti. Zdaj, kar smo mi poskušali pač izpostaviti, je, da en vidik je seveda ta sistemski, ne, pod kakšnimi pogoji je šlo na bolniško, to, kar se je zdaj v bistvu gledalo, ne. Do kakšne mere smo res, ne, pa pol ta covid, pa do kakšne mere smo Balkanci, ne, greš pol, ne, če res teh odsotnosti največ v petek, pa v ponedeljek, to verjetno pač res res kaže, ne, in to so pač delodajalci pokazali in zato tudi se mi zdi, je šlo verjetno skozi, ne, ampak to je en vidik, ne. Znotraj tega sistemskega vidika je treba upoštevati ta vpliv, pač kako uspešno ali pa učinkovito delujejo ostali družbeni podsistemi, ne. Govorimo o usklajevanju pač profesionalnega in zasebnega življenja, ne, na primer, ne, če imaš doma starša, ne, dolgotrajna oskrba, ne, če ti to teče, potem lahko, ne, če ne pa, ne, ali pa otroci in tako naprej, to je drug vidik, ne, se pravi, tukaj moramo razumeti, da ne gre samo za posameznika, ne gre samo za družino, ne gre samo za gospodarstvo in državo, gre za tudi vse ostale podsisteme, ne, da smo, in to je tisto, ko mislim, da smo na enem čolnu, ne, da vsi podsistemi morajo pač delovati, če hočeš, da v bistvu da boš lahko glisiral. Potem sta pa tle dva, to je zdaj en vidik. Drug vidik je pa potem ta individualni oziroma tudi gospodarski. Ko gre za individualnega, moramo razumeti, da, in to smo lepo pokazali, ne, absentizem se povečuje predvsem med starejšo populacijo. Mi smo se že precej postarali, ne, v zadnjih 20 letih, ne, ko pogledaš distribucijo zaposlenih, ne, smo šli tako za 5 let proti desni, ne, to se pač pozna, ne, da pač starejši, ko si, večja je verjetnost raznih bolezni, kronične in tako naprej. Še posebej v povezavi z našim življenjskim slogom, ne, tam imamo, zaradi tega imamo tam, kjer imamo težave, tudi prej, ko si omenila vzhodna Slovenija, pa to je zelo močna povezava. Ni pa edina, ne, je pa pol še ta vidik, se pravi, eden je ta starost, kar je nekaj, kar vemo, da bo s tem, to je neka zgodba, s katero se bomo ukvarjali še kar nekaj časa. Drug vidik je pa do kakšne mere tudi, kaj se dogaja potem na samem delovnem mestu. Se pravi, ta vprašanje, ne, intenzivnosti dela, ki potem, ne, bolj ko je pač ta delovno mesto kakovostno, bolj ko je delodajalec pozoren na te stvari, manjša je verjetnost, da pride izgorelosti, manj ko je to res, večja je verjetnost, večji je potem absentizem. In tukaj so podatki tako, ne, prej sem že omenjal, ne, pač vodilne inovatorke, ko gre za kakovost delovnih mest, intenzivnost, navdušenje, zadovoljstvo, obseg fizičnih, ne, tveganj, se pravi zdravstvenih tveganj, pač, ne, v bistveno večji meri še štancamo, ne, nekdo še fizično dela, to se vse da zautomatizirati, ne, to bistveno več se da zautomatizirati, te ponavljajoča dela, pa ne, tudi ni sam fizično v smislu v proizvodnji, ne, tudi sedenje na stolu, ne, vsak vključno z mano, ne, imamo s hrbtom, ne, ker si skozi zvit pa pred računalnikom in to so vse pač stvari, ne, bolj ko si na to, bolj ko je gospodarstvo napredno, bolj bodo podjetja, ne, večja bo, več bo prostora, da bodo investirali tudi v te stvari, ne, potem je ta, spirala, ki gre navzgor, ne, ljudje so bolj zdravi, zadovoljni, bolj ko so zadovoljni, zdravi, bolj so ustvarjalni, ne, bolj želijo, bolj so motivirani, ne, posledično so bolj zavzeti in tako naprej, ne, in obratno, ne, in to je tisto, kar se mi zdi, da pri tem absentizmu pritrjujem, ne vem, če so to delodajalci izpostavljali, sklepam pa, da so, ne, da je tle spet ista zgodba, ne, in vsi trije vidiki, ne, tako na ravni posameznika, podjetja in države se morajo tukaj poklopiti in, evo, da še enkrat poudarim, ne, približno tako sem imel občutek, vendarle so se lotili, morda res za s tistimi ukrepi, ki so bili morda najbolj očitni, ne, najbolj akutni, ampak če v tem duhu nadaljujejo, je to verjetno pač, ali pa neverjetno, to verjetno je to pač pot, s katero edino lahko iz te zgodbe pač pridemo v to, da bomo te trende pač naslovili v meri, kolikor
je pač možno v vidu demografski trend. Zdaj, omenil si, da smo starajoča se družba, posledično so tudi višji stroški zdravljenja, zdravstva za pač ta segment. Ampak verjetno pa to predstavlja tudi izziv na drugih področjih. Pa bi te tako vprašala, kaj pomeni ta starajoča družba za enega 30-40-letnika danes? A ne, ker posledice bo čutil predvsem v svojem žepu, ko se bo upokojeval. Ja, 30, 40, to je vrhunec, ne, tako da takrat, jaz upam, da se imajo kaj dosti, da se jim ne bo treba pač, ukvarjati kaj dosti s starajočo družbo, ne, takrat oni ustvarjajo, ne, in poletijo čim bolj. Ja, to je res, to so najbolj produktivna leta, ampak ti moraš imeti pa v mislih, ko se boš upokojeval, recimo pri 65, takrat si pa jaz predstavljam, da se Na bojo penzije, zgodile. misliš na pokojnine? Mislim na pokojnine, ja, se pravi, pač danes Ja. verjetno neki 30-letnik mora razmišljati potem, ko se bo upokojil, kakšen bo njegov standard, kakovost življenja, če želiš, ko se bo upokojeval čez 30, 35 let. A ne, ker to so Ja. dolgoročni plani, o katerih je treba pač razmišljati toliko naprej. Ja, seveda, ja. Zdaj tako, kar se tiče te, dolgoročne perspektive, ne, Slovenija je tukaj, in še posebej pokojninskega sistema. Jaz bi bil tukaj tako bom rekel, zaenkrat smo relativno dobro odpeljali, no, tako da se mi zdi, da je v tem nekako splošnem diskurzu vseeno majčkeno več, negativizma ali pa cinizma, kot je morda upravičeno. Je pa res, da bi veljalo iti, ne, da bo tukaj treba iti pač še naprej. Da pojasnim, kaj mislim. Ta reforma pokojninska, ki smo jo speljali, je v principu bila v konceptu, kot ga imamo postavljenega, je bila izpeljana dobro, ne. Se pravi, mi ugotavljamo, da, kar se tiče, teh dostojnosti pokojnin, ne, in vzdržnosti sistema, je to pač relativno dobro postavljeno. Je pa dobro postavljeno za tiste, ki imajo polno pokojninsko dobo, ne. Če si tam, potem je to pač sistem, ki je glede na pač robne pogoje, ki jih imamo, postavljen, relativno smiselno. In tukaj je pač prvi ampak, ne, hkrati se nam pa, prej sva govorila na začetku, ne, o tej, pač, tudi revščini. Mi ugotavljamo, da ta revščina med starejšo populacijo je problem, ne, to se povečuje. Povečuje se pa predvsem v segmentih teh, ki nimajo polne delovne dobe, se pravi te, ki imajo nižjo pokojnino, pa invalidske pa tako naprej. In to je pač problem, zaradi tega, ker če bi to hotel nasloviti do nivoja, da bi bile te pač pokojnine dostojne, potem enostavno ne ustvarimo dovolj, da bi si to lahko privoščili, če malo poenostavim. Kar me pripelje do druge točke, ne, in to je pa zdaj precej bližje temu, ki je star 30, 40 let. Mi imamo ta pay as you go sistem, ne, kjer seveda pomeni, da lahko pač razdeliš samo toliko, kot ustvariš. In tukaj je nujno to, ne, to še posebej v vidu pač demografskih trendov, je ta zgodba o pospešitvi produktivnosti, o kateri govorimo, in tej nadgradnji in prehodu od izvajalcev k ustvarjalcem, je pač predpogoj, ne. Ker nam, če se ta gospodarska zgodba zlomi, zato sem prej pač se pohecal, ne, v tem smislu, da 30-40-letniki se morajo predvsem osredotočiti, ne, na to, da gremo to nadgradnjo delati in ne, s tem svojo močjo in navdihom, če hočeš, ne, vodijo stvari naprej. To je predpogoj, ne, ker če imaš pay as you go, pol pač, ne, enostavno drugače ne gre. In to je nekaj, kar spet imamo relativno, ne, mi na Umarju poskušamo utemeljiti, da to niso prazne marnje, da to niso pravljice, da to niso neke utopije, da mi gremo od izvajalcev med ustvarjalce, je popolnoma realen in izvedljiv scenarij, ki pač, ne, se ga moramo sicer res lotiti takoj, ampak vse, kar potrebujemo, imamo. Pol je pa tretji vidik, ne, to je pa tisti, ki sem pol videl, na kar, si verjetno, imela v mislih, je pa to, da ta pay as you go pa seveda ni optimalen, ne, da bolj, ko se staraš, bolj je pač potrebno stvari tudi kakšno stvar dati na stran sam pri sebi, ne, in to je ta, drugi oziroma tretji steber, kjer pa v Sloveniji to nam pa ni šlo najboljše, ne, to pa nismo naredili ne prej in tudi zdaj ne, se pravi obseg sredstev, ki jih imamo v pokojninskih skladih, je relativno majhen, in to je nekaj, kar
je bila pa, to je pa tisto, kar sem rekel, da je v tej zadnji reformi bila zamejena priložnost. In do tega bi bil pa malo kritičen, ne samo v tem ekonomskem, torej ne samo v smislu zagotavljanja vzdržnosti, predvidljivosti in tako naprej, za tudi posameznika, da bolj, ko se pač v to investira, da je to pač, da je to nujno. Jaz lahko povem, da ne vem, jaz dajem v pokojninski sklad že, ne vem, po mojem že 20 let ima. Tako smo šli zelo, in to moram reči, da smo preko službe, no, tudi dobili, torej ne tisto, kar je javni sektor delal, ampak tako pač, sam da dam tudi na osebni ravni to, ampak hočem reči še en vidik, ki se mi zdi pomemben pri pokojninskih skladih. Pokojninski skladi so tudi v teh časih negotovih tudi strateško zelo pomembni za vsako državo. Tam namreč lahko stvaraš kapital, s katerim lahko ti malo, kako naj rečem, to kako naj rečem, vodiš malo strateško politiko, no, nam še zdaj pregloboko v to zgodbo, ampak pokojninski skladi so pač včasih so države to na malo bolj ali pa malo manj posrečene načine direktno pač intervenirale v gospodarstvo, ne, in zelo pogosto pač slabo, ne. Te pokojninski skladi so pa nekaj, kar pač daje neko kako nečem, neko možnost nadgradnje bolj zahtevnih transformacijskih, industrijskih, kakorkoli jo želiš poimenovati, politik, ki pa so v teh časih vedno bolj pomembne in relevantne. In tukaj Slovenija pač bo mogla sigurno narediti več. V tej zadnji reformi pač tega ni zmogla, je pa to nekaj, kar bo sigurno mogla še pač spodbuditi, okrepiti te spodbude, zato da se nam ta pač kapitalski trg in varčevanje, drugi, tretji steber, da se nam okrepite. Jaz ful naše poslušalce spodbujam, da varčujejo za pokojnino, pa če že imajo možnost varčevati za pokojnino svojega otroka. To je ameriški način razmišljanja, ker v bistvu starši že varčujejo za penzijo svojega otroka, ne samo za svojo. Zaradi tega, ker so pač časi negotovi, plus demografija je neugodna. Vprašanje tudi, če bo ta pay as you go sistem se obnesel na dolgi rok, mogoče bomo pa prisiljeni spremeniti ta sistem v 20, 30, 50 letih, ne? Lej, tle pa jaz ne bi šel tako daleč. Pač ameriški sistem, oni ne varčujejo samo za pokojnine, ne, pač varčujejo za zdravstvo in vse, ne. Mi bomo tudi mogli. Ja, zdaj tako, lej. Bo kar treba, ne, če boš hotel nov kolk kupiti ali pa slušni aparat, to so kar veliki stroški, če boš čakal na jesen življenja v čakalni vrsti, da boš prišel čez 3 leta do novega kolka. Mislim, ker si star 75 let, pa nimaš oprost 3 leta časa čakati v vrsti na nov kolk. Mislim, zdaj sem pač ne vem, a je 3 leta, mogoče malo manj, no. Lej, jaz mislim, da je treba zelo paziti, da se ljudje ne dobijo občutka, da so vsi sistemi so tik pred tem, da se bodo razsuli, ker niso. In tudi ta demografija ni tako, da se bo zdaj od danes na jutri pa vse razsul. Če se bo razsul, se bo zaradi ekonomskih razlogov, ne zaradi tega, ker se pravi, zato, ker se prepočasi napredujemo, moderniziramo, ne. In to se mi zdi zelo pomembno, zaradi tega, da potem se stvari lotimo premišljeno in strateško in ne gremo v to, kar jaz enostavno mislim, da ameriški sistem, glede zdravstva in tako naprej, kjer se par poroči, pa se pol naloči, zaradi tega, ker ima skupno zdravstveno zavarovanje, ker enostavno prosti to, ne. In imaš ti sisteme v Evropi, ki čisto v redu funkcionirajo in nobenega razloga ni, da mi te stvari ne ustrezno ne naslovimo. Se strinjam, da je treba pač te nadgradnje narediti, dopolniti to, kar smo prej govorili, ne. Ne bi šel pa toliko daleč, da tako, kot si nekako med vrsticami, če sem te prav razumel, implicirala, da bo vprašanje pa se pravi, Zato vpliva na kakovost življenja. O tem govorim. Ne, Če boš ti čakal ne vem koliko časa, da prideš na vrsto, ti boš prišel v sklopu javnega zdravstvenega sistema do novega kolka. Vprašanje je samo, kdaj in kako boš ti živel kakovostno življenje v tem času, ko boš čakal na nov kolk. O tem govorim. In ko si ti star 75 let, mislim, čas ja, ti izteka, ampak skozi to izjavo impliciraš, da se ta situacija ne more in se ne bo izboljšala. Lahko se, ampak veliko je čejev. Če bomo naredili to, bomo potem živeli tako.
Zdaj pa, jaz kot posameznik nimam možnost spremeniti svet ali pa Ja. družbene sisteme ali pa politiko, a ne? Lahko pa nekaj naredim v bistvu sama za sebe. Poskrbim, da bom imela dovolj denarja za to, da si bom lahko naokolk kupila, če karikiram, no. Poskrbim, da bom lahko imela, da bom imela dovolj prihrankov, da bom na jesen življenja živela tako, kot želim živeti, in da moj standard in kakovost življenja ne bo upadla, ker bom čakala, da bo nekdo nekaj naredil. Naši politiki imajo 4-letni mandat. Potem pride nova politika, nova pravila igre. Konstantno se spreminjajo pravila igre. A razumeš, mi smo zdaj imeli, ne vem, koliko sprememb je bilo v zadnjih 4 letih. Mislim, kako planirati kot podjetnik, kako planirati kot nek posameznik, kako hočeš ustvariti neko premoženje, ker ne veš, kje te bo udaril naslednji davek, na primer, ne? Negotovost, si ti povedal, negotovost in nezaupanje v politiko, to je bilo čisto na začetku Ja, ampak spregovorjeno in omenjeno. Tako da tukaj je velik problem. A bo politika zmogla, je moje vprašanje. In ali si že imel sestanek pri kakšnem politiku in predstavil vizijo, kako iz nekega izvajalca v ustvarjalca? Lej, kar se mi zdi pomembno je, da, oziroma zdaj, to za zadnji konec, moram reči, da pač lansko poročilo o razvoju je bilo predstavljeno pač vključno s predsednikom vlade, letos smo tudi predstavili predsednici že pač ministrom, tako da to res ni, se res nimam kaj pritoževati, moram reči, da odprtost in pripravljenost prisluhniti je, bom rekel, čista petka. To res, mislim, da je dovolj. problem in zdaj pa prihajam do bistva, ne, to, kar je bil razlog, da si se malo Razburla, a ne? Ne, mene samo skrbi, no, tako iskreno. Glej, se pravi, ta stopnja realizacije pa seveda precej nižja, vendar je to povezano to je zdaj teza, ne, s tem, da ljudje se ne razumejo dovolj, da je, ne, da se oklepanje obstoječega sistema je recept za katastrofo in da mi moramo stvari nadgraditi, spremeniti. Ampak zdaj to direktno povezujem zakaj se mi zdi pomembno, da se ne gre v logiko, sistemi se podirajo, ker če enkrat to rečeš, potem se ljudje še bolj oklepali tega. To je pa recept za to, da ti ne gre. In ne gre samo za državo in naš posameznike, gre tudi za podjetnike. Če ti hočeš ustvariti okolje, da bodo podjetniki, investitorji investirali in tvegali, to ne bo, če mu razlagal, da bo jutri vse se podarilo, se ni nor, pa bo za koliko šparil. In to hočem reči, ne, zaradi tega je to, veš, danes sva začela govoriti o tej strateškem pristopu, da imajo mladi, ostali podjetniki, da imaš smer, da veš, kakšni bodo robni pogoji, da ne, stavimo na te karte, investirali bomo v to, zato da, ne, in v tem smislu je to tako ključno, ker potem, ko enkrat to ustvariš, potem se podjetniku splača investirati, ne bo samo uspel, ampak tistim, ki bodo ustvarili bistveno več, kot bi po alternativnem scenariju. Ko imaš to, potem pomeni, da boš lahko imel, tudi če bo nekdo zaposlen v podjetju, ki bo propadel, bo imel drugo alternativo, tam, da bo višje plačal. In hočem reči, to ustvariš potem ta pozitivno zanko, ki se pa začne s tem, ki pa se ne more začeti s tem, če nihče ne verjame nikomu in če vsi mislijo, da se bo jutri vse podarilo. In zaradi tega se mi zdi zelo pomembno, in zdaj pa, to pa ni zdaj, ne govorim zdaj kot psiholog, pač pa govorim kot ekonomist, ne? Govorim kot ekonomist, ki pač pokojninski sistem, zdravstveni sistem nista na robu propada, ne? Nasprotno, pokojninski sistem je zdaj z veliko pač vzdržnosti, ne, vsaj za naslednje 10-15 let je kar v redu postavljen, še enkrat, ga moramo nadgraditi, vendar z tega vidika, ne, smo bistveno bolj imamo porihtano kot marsikatera druga država in glede zdravstvenega sistema in njegova kakovost se celo izboljšuje in moramo pač narediti ta naslednji korak, o katerem smo prej govorili, zato da bomo ljudi polovili prej, da nam ne pridejo, zato so že enkrat bolniki v bolnice, ampak da jih naslovimo in ustrezno se začnemo z njimi ukvarjati, dokler so še zdravi, če najbolj banaliziram. In samo, če to dvoje naredimo, sta te dva sistema tip-top. Ne? In zdaj pa, ker smo na podcastu, ne, in to je ključno sporočilo. Mi moramo razumeti, da te nadgradnje so nujne in če jih naredimo, ne, in samo te trasirajo pot naprej za to, da bomo mi vedeli, da bomo leta 2050 boš dobil koliko, ki ga boš rabil. Točno to. Ne.
In, Se in, jaz to je, in, to je, in to je mogoče najpomembnejše sporočilo. No? In prepričati Marijo, Janeza, Slovenca, Slovenko, ne? In da bo tudi posledično nazaj, kot praviš, glede pač politikov, ne? Zato da bodo podpirali tiste, ki so progresivni, ki peljejo to državo naprej, ne pa ne zgodbe, da se pač samo z deljenjem bombončkom in lepih zgodb poskuša pač pridobiti dodatne glasove. No, to smo videli v prejšnjih, nedolgo nazaj. Je bilo veliko bombončkov. Sem da te Bombončki, vprašam, veš, bodimo poštena, ne? So bili, nesporno, ampak so bili, če greš gledat za nazaj, pač to je modus operandi, pač kako naša politika funkcionira. Nič drugače ni bilo v kakšnem drugem obdobju. In to je tisto, kar se mi zdi, da če boš šla pogledat poročilo o razvoju, ne? En indeks obstaja, ne? Kako se ta strateško upravljanje države, in smo v bistvu zelo dobri. Ne? Po tem indeksu smo zelo dobri, zato ker dajemo velik poudarek na doseženju konsenza in medsebojnem usklajevanju. Ne? Pademo, da nismo še višji, ne? Pa zato, ker ne delujemo na osnovi, ker delujemo netransparentno, ker ne delujemo na osnovi podatkov. Ne? To pa pomeni, da vse politike, ne, se sprejemajo na osnovi, se ne bom rekel, ne, se mi zdi, da vsi ministri, levi in desni, gor, dol, že pogledajo, kaj pravi, ne, kaj se v bistvu, o čem se govori, ampak preden karkoli realizirajo, pogledajo pa javno mnenje. In če je javno mnenje negativno, pa ne. Prosti. Za mene je razlika med, treba je pač, zato politike volimo, zato da vodijo in da tudi razložijo in prepričajo nas, ne, da če je treba nekaj narediti, je pač treba nekaj narediti. To zdaj sem malo bolj oster zato, ker je ravno zdajle bo pa ta trenutek, ne, kjer bo pa ravno ta dilema ključna. Zaradi tega, ker bo pritisk, kar prvič po 5 letih se bo pojavil pritisk, da bo treba pa jeti fiskalno konsolidacijo, da bo pač na javnih financah treba nekaj narediti. In takrat bo prišel pa trenutek resnice. Ali bomo vso to zgodbo, o kateri zdaj govorimo, progresija, ne, investiranje v razvoj, digitalizacija, a bo to ostala prioriteta, pa bomo mogoče dvojno mogli nekje drugje pač zategniti pas, ne? Ali bomo šli pogledati javne ankete, točno tam, kjer sva danes začela, kjer bodo ugotovili, za ljudi je najbolj pomembno, kakšno imajo dostop do infrastrukture. In če bomo ljudje ostali tako butasti, da bomo še zmeraj to zahtevali in nagrajevali tiste politike, ki bodo nam na kratek rok delili bombončke, ne? In to je glih tako bombonček, ne? Potem pač ta zgodba o spirali navzgor se ne bo odvrtela. Ne? In zato sem zdaj malo bolj, da sem pa jaz malo, ne, če so v redu. se angažiral, zato ker je to pa zdaj pa res ni več šale, ne? Ker čez 3-4 leta pa v bistvu, ne, ker če pogleda človek te podatke v zvezi recimo z uporabo umetne inteligence in tako naprej, se pa recimo razmerja med, kje so različne države, pa v 2 letih spremenijo. Ne? Mi recimo v segmentu srednje velikih podjetij so nas Balti v 2 letih so pol naše prednosti pojedli. Ne? In tukaj ni šale. Ne? V tem smislu je pa pač, ne, in zaradi tega se pač se mi zdi, da se pravi, meni je, ne, ni zdaj bistveno, kot sem prej rekel, ne, je barva vlade, važno pa je, da je katerakoli že je, ne, bo razložila ljudem, da moramo pač več investirati v razvoj, in to ne tisto, kar je razvoj v smislu bombončkov, pač pa ne tiste stvari, kjer najdlje traja, da vidiš rezultat, ne, so pa najbolj ključne. Jaz se s tem strinjam. Tudi prepričana sem, da je treba spremeniti marsikateri sistem. In te, kar govoriš, nihče ne verjame nikomur, da ne smemo imeti ta mindset v glavi, a ne? Kar si rekel na začetku, ne verjamemo politikom. Na začetku si celo omenil, da zaupanje sosedom je nizko, na nizki ravni, zaupanje sosedom. Tako da imamo problem očitno z zaupanjem in pa z negotovostjo, kar smo bili tako danes že večkrat omenili. Eno vprašanje sem ti postavila na začetku. Kaj je za posameznika pomembno? Je bilo vprašanje občutek varnosti. Se pravi, mislim, da Slovenci si želimo ta občutek varnosti, hočemo čutiti to, zato imamo tudi full casha na bankah. A na občutek varnosti. Ja, absolutno. To sem hotel reči. No. Mi smo sicer dali malo signal tudi v poročilu o razvoju, ne, da ta družbena kohezija in da je zaupanje na splošno lahko postaja malo problem. Bi pa vseeno rekel, da ko gre za raven posameznika oziroma lokalno okolje, so zelo mešani podatki in zato ne bi prehitro skočil v tak zaključek, da
zaupamo. Je pa res, da edini tam, kjer so se nam res, pač, ne, kako rečemo, so šla ušesa malo gor, bolj kot sicer, je bilo pa glede tolerance. Postajamo manj tolerantni in to je nekaj, na kar moramo biti res pozorni. Pač obstajajo objektivni razlogi, zakaj objektivni, pod narekovaji objektivni, pač, ne, mi imamo pač število, ne, tujcev se pač naglo povečuje in tega nismo navajeni, sistemi niso temu prilagojeni. In to je nekaj, kar si enostavno ne smemo privoščiti, ne. Toleranca, odprtost, je nekaj, kar je predpogoj modernih ustvarjalnih družb. Mi taki smo in govorim ne o tem, da moramo taki postati, pač pa, da si ne smemo privoščiti, da izgubimo to, kar imamo, da smo topli, odprti, ne. Tvoje vprašanje je bilo pa To glede. občutek varnosti, Ja, da nam je ja. da nam je ta varnost zelo, zelo pomembna, kakorkoli pogledaš pod črto, ne. Tako, primerjalno smo tudi imamo, glede, kako zaposleni, rangirajo, pač različne vidike zaposlitve. Ta fizična varnost je povsod, pač, ne, prva v vseh skupinah držav, ampak ta varnost zaposlitve je pa pri nas bistveno višja kot v ostalih državah, ne, tako v povprečju Evropske unije kot v vodilnih inovatorkah. In zaenkrat precej manj dajemo teže na ta, recimo, kakšna je smiselnost, ne, ta purpose. Neka misija, ne, ki jo človek, zapolnjuje, ampak jaz mislim, da se bo to popolnoma, ta trend to je samo vprašanje, časa. Jaz mislim, da bomo šli v isti smeri pač vodilnih inovatork. Smo pač eno generacijo tukaj zadaj, tako z vidika strukture gospodarstva, pa tudi malo generacijski učinki. Ne, majčkeno bolj smo konzervativni, kar se tega tiče. Tudi sicer, ne, tako kot praviš, to se tudi vidi na kapitalskih trgih, ne, ta konzervativnost je nekaj, kar je pač zelo neradi smo, pač, poskusni zajčki, tako da temu pač podatki absolutno, pritrjujejo. Je pa res, da tam jaz upam, no, da včasih, ne, je malo po kako rečem, malo dvakrat premisliti seveda smiselno, vendar pa to ne sme iti na račun tega, da bi si na ta način smeli privoščiti, da smo pa preveč zadržani, ko gre za, bolj tvegane, inovativne, podjetniške projekte, podjeme. Tam pa si to ne moremo privoščiti, no. To pa moramo hkrati razumeti. Zakaj to pravim? Zaradi tega, ker se to potem enako prepogosto, se mi zdi, se včasih razume, da pač, ko gre za recimo državne podpore takim projektom, da pol morajo pa vsi uspeti, ne, kar po definiciji ne more biti. In moramo pač razumeti, da ta prehod, če hočemo en korak naprej narediti, ne, nekatere stvari bodo uspele, nekatere pa ne. To je pač tako, sistemi funkcionirajo. Važno je, da razumemo, da če gremo v to smer, bomo vsi najboljši. Se strinjam s tabo. A greva mogoče samo še, kaj bi bilo, če bi bilo? Recimo, okej, moj sin je zdaj 19 let star, zdaj se odloča za faks. Katere tiste veščine misliš, da bodo ključne, pri zaposlovanju, kaj bojo iskali delodajalci v prihodnjih 5, 10 letih? Ali pa kateri poklici bodo vroči poklici in kateri bodo šli mogoče malce v pozabo? Zdaj, najprej, kar se tiče besede poklic, to je najbolj fluidna kategorija, ki jo lahko primeš. To se pač bo spreminjalo z neverjetno hitrostjo. Razen seveda stvari, ki so praktične, v smislu ploščičar, in tako naprej, kar je, by the way, odlična karierna perspektiva. Pač študije kažejo, da je ta segment, ne, manualnih del, ki jih boš težko avtomatiziral, tukaj bodo donosi v smislu pričakovanih plač in dohodkov se bodo dvignili. Glede za nazaj, ne, ki so bili, ne. Tako da to se ne šalim, ne, to pač dejansko, ne, je. Drug vidik, ki je pa ključen ki pa tudi študije ugotavljajo, je pa, pomen komplementarnosti med, tehničnimi, če hočeš, ne, ali pa tehnološkimi znanji in temi družbenimi mehkimi veščinami, kar je še posebej, torej to velja na splošno je tako, da recimo, ne, zdaj so bili, ne vem, IT programerji, računalničarji so bili ful gor, ne, te mehke veščine so bile v bistvu, njihove pričakovane plače so bile precej dol. Pričakovanje je, da se bo zna to precej obrniti, ne, vsekakor v tem smislu, da bo šlo, pomen teh veščin v smislu, ustvarjalnosti, sistemskega razmišljanja, radovednosti, okretnosti, to so ključne besede pač prihodnosti.
Zdaj pa, kar se mi zdi za tvojega 19-letnega sina, ne, kaj bi recimo, kaj so take zaključki, ki še posebej veljajo za Slovenijo. Prvič, gledano za nazaj, najboljša kombinacija je, da si sposoben združevati neko pač specializacijo, ne, neko tehnično, kakršnokoli, ne, neko znanje, karkoli te zanima, sploh ni važno, kaj to je, obogateno s temi mehkimi veščinami. To že en paper je bil 2016, pa zdaj noveliran 2022, ne, kjer pokaže za nazaj, da v bistvu tisti, ki se združujejo oboje, imajo pač bistveno višje plače, kar je seveda logično. In to se mi zdi ključna stvar. Ne. In iz tega pol sledi, ne, to, kar sem prej rekel, ne gre samo za, torej, to sta te dva vidika, in to je še posebej pomembno za države, ki so na tej stopnji razvoja, kot smo mi, ki prihajajo od izvajalcev med ustvarjalce. Zdaj pred kratkim je ena študija za angleške regije ven prišla, kjer točno to kaže, ne, da se ti ravno ta donos na te socialne veščine, se ti v fazi, ko prehajaš, ne, če imaš industrijsko tradicijo in greš potem v to naslednjo fazo, ravno tem se donos najbolj poveča. Tako da to bi zelo poudaril, no, in znotraj tega tudi stvari, kot so, ne vem, retorika, komunikacija, in tudi organizacija, zanesljivost, ne, ta zanesljivost, da nekomu, to se mi zdi bo, ne, nekaj, kar bo ekstremno pomembno. Zadnja stvar, ki bi jo izpostavil, sem jo pa danes že omenil, ne, je pa to, da ne gre samo za posameznika, ampak gre tudi za vpetost posameznika v okolje, v mreže, v izkušnje, ki jih preko tega dobi, večine sodelovanja, ne, pa tudi poznanstev, ampak v tem pozitivnem smislu. Jaz moram reči, da to je nekaj, kar, to je pa moj privilegij, recimo, ne, ker pač imam možnost, ne, se gibati v zelo različnih krogih in biti v teh, recimo, če recimo nekomu, ki je 19 let star, ne, mu uspe priti potem v te progresivne kroge, in sploh ni važno, so to zdaj podjetniški, ali so to znanstveni, ali so to umetniški, če hočeš, ne. V vseh teh sferah, moram reči, sem imel privilegij, ali pa imam privilegij, no, biti, in ko enkrat prideš v tako okolje, to je to, da tak, rekel, polet, boost, no, dobesedno v tej motivaciji, ki potem to, kar sva prej govorila, še dodatno nadgradi, ne. In tisti posameznik, ki bo to, ne, ni treba pač biti diamant, ne, ampak, ne, to recimo se mi zdi en tak trikotnik, v smeri katerega pač bi bilo treba delovati, in kakršenkoli približek v tej smeri, sem prepričan, v vidu demografskih trendov, to je čista zmaga. Greva naprej. Glede na to, da sva danes govorila že o pač demografiji, govorila sva o zdravstveni blagajni in pa pokojninski. Recimo, kako naj se na jesen življenja pripravi nek 45-letnik? Oziroma, kako naj razmišlja o svoji prihodnosti, kaj ga čaka, ko se bo recimo sam upokojeval? Danes, kako naj razmišlja? Mislim, 45 ali pa 35 ali pa, ne, se mi zdi, da te pač, ne, v vsakem primeru, jaz recimo, jaz bom zdaj 50, ne, tako da sem zelo blizu temu, kar si rekla. Kako se pripravljaš mentalno na jesen Kako se življenja? pripravljam mentalno? No, evo, mogoče res tako, ja, da tako. Se pravi, eno je to, kar si rekla, ne, iz tega vidika pač nekaj varčevati na stran, ne, zato ker tudi tisto, kar govorimo o dostojni pokojnini, ne, to moramo vendarle vedeti, da je dostojna za to, da v bistvu živiš normalno. Je pa to za vsakega, ki je pač, ne, imel neke višje dohodke, pač, ne, dostojno je pač relativno, in z tega vidika je seveda nujno treba stvari dati na stran, ne, bodisi drugi, bodisi pač tretji steber. Druga stvar, ki bi jo rekel, je ta pomen, kjer moram reči, sem ne guilty as charged, kot se reče, ker sem skozi na raznih medijih, je, da v bistvu, ne, da se skrbi, da se ta zdravje in preventiva, ne, to se mi zdi pač predpogoj za karkoli. To še posebej moški, ne, se kaže, ta življenjski slog nas res pač precej baše, ne, alkohol, kajenje, tako naprej. Zdaj jaz pač sem vse prej kot puritanc, ne, ampak in tudi ne vidim v tem smislu, v tej smeri rešitve. Se mi pa zdi pomembno, ne, stvari, kot so recimo neko gibanje in tako naprej. V tem smislu je to za recimo našo generacijo pač izjemno pomembno, tako na osebni ravni, kot z družbenega vidika, ne. To.
Tretji vidik, tle pa mogoče sem pa jaz pač izrazito na progresivni strani, ne, pač 45 je še zelo malo. Moramo vedeti pač, da se nam pač življenjska doba in tudi zdrava leta življenja se nam izjemno, pač, ne, smo super tle, že zdaj imamo zelo visoka, marsikje se tudi znižuje, pri nas se ne. Pač živeli bomo vedno dlje, z vedno boljšimi sistemi bomo vedno bolj zdravi, vedno bolj bomo vitalni. In tisto, kar se mi zdi, je sporočilo, je, da neko tradicionalen odnos ali pa perspektiva, ne, ta penzija je kot nek, čeprav moram reči, da neko anketo sem zadnjič gledal, ne odstopamo nič kaj dosti, ne, tle, da bi nekaj fetišizirali, ne, pa da bi zelo odstopali po tem, da si to želimo, potem pa vsi na morje pa v vodi čofotati. To podatki saj ne pritrjujejo tej logiki. Mislim pa, da na drugi strani se premalo vidi, se premalo spodbuja in tudi premalo percipira, ne, ta ustvarjalni potencial, ki ga imajo ali pa bomo imeli, ne, starejši. In v tem smislu, ko si 45, moraš malo tudi na tem delati, ne. Tle se vidi, tudi študije kažejo, ne, da bolj, ko se ukvarjaš s tem, bolj, ko si intelektualno aktiven, če si zraven pa še zdravstveno aktiven, si v bistvu je tvoja kapaciteta, v bistvu lahko izjemno podaljšaš svojo sposobnosti. In to je nekaj, kar jaz moram reči, da vedno rečem, ko pridem v službo, ne, pač vstal bom toliko časa, dokler se bom učil, ne, ker to je tisto, kar motivira, žene naprej, daje veselje, ne, dokler v bistvu neke nove stvari ustvarjaš, ne, vsaj jaz, ne, če začnem delati isto stvar, moram reči, da pač narediš še enkrat, mogoče dvakrat, tretjič pa gotovo ne. In to je nekaj, kar, ne, ta prehod spet, ne, če grem nazaj od izvajalcev med ustvarjalce omogoča, in isto je to za 45-letnika pač sporočilo, ne, razmišljati o tem, ne, čim prej zaključiti. Jaz ne, no, jaz pač bolj razmišljam o tem, kako ne ostati v situaciji, da bom lahko še naprej ustvarjal, da se bom lahko gibal v teh krogih, kjer pač, ne, ko prideš, ne, če se s kom pogovarjaš še na uro in potem prideš domov in imaš 50 novih idej. To so stvari, ki pač dajejo motivacijo in smisel. A greva še na zadnjo starostno skupino, 65-letnik. Kaj je najbolj pomembno, da ohrani kakovost življenja še naprej? Ja, to je pa pol, mislim, to je pa tisto, kar je posledica tistega, kar je počel tako, ne, 45-letnik. žanječ, kar si sejal, ne, v vseh smislih, ne, dobrih in slabih. Se mi pa zdi, no, da je ta potem, kako rečem, cela paleta, ne, distribucija, kaj so 65-letniki sposobni, ne, čeprav 65, ne, to je zdaj, ne, midva bova verjetno, če boš ta intervju delala čez par let, boš verjetno to zadnje vprašanje bo za 75-letnika, ne, za katerega bo takrat veljalo to, kar si zdaj implicirala, verjetno 65, ker ne, nekateri 75-letniki so pač res, ali pa tudi več, ne, so pač še izjemno pač aktivni in to je dobro, ne, to je dobro, pa ne govorim zdaj iz družbenega vidika, govorim iz osebnega vidika, ne, ker to pol, da se ljudje, ko enkrat pač, ne, ko enkrat nisi več aktiven, tako ali drugače, potem pač se ve, kam pot naprej pelje, ne, in to ni navzgor. In to je po mojem tisto, kar mora biti sporočilo, ne, da ustvarimo okolje, kjer bomo pač ljudje spodbujeni, da bomo naprej ustvarjali in bomo iz tega pač, ne, tudi želi svojo zadovoljstvo in posledično bili bolj pazi, ne, še ena stvar, da rečem pri teh starih, kar je res grozno, ne, ta osamljenost pa tako naprej, ne. Bolj, ko si aktiven, bolj si integriran družbeno, bolj se imaš, ne, bolj stvari ostanejo in to je nekaj, kar se mi zdi izjemno pomembno, ne, ti družbeni odnosi, ta socialni kapital, med starimi, ne, in tukaj se mi zdi tudi včasih, ne, ko sva že pri tem, se mi zdi, da podcenjujemo, kako recimo starejši, ko enkrat ne odkrijejo čare družbenih omrežij, ne, to moram reči, da se me ene parkrat se mi je že zgodilo, to nisem mogel verjeti, ne, ko so tako, ne, pol te razne skupine starejših, ne, pač neminovno, ne, v večji meri žensk, ne, ampak to pol, ne, če ne tako, pa drugače, ampak to je vendarle, ne, treba razumeti spet, ne, ampak se pravi, ključno sporočilo za mene je čim bolj aktivni, čim bolj
ne, in pač vključeni, čim bolj integrirani, povezani, to je pač prava pot, ki potem je dobra za vse. Zdaj 65 zaradi tega, ker takrat se v povprečju upokojujemo. Moški, zdaj to je zanimiv podatek. Moški, povprečna neto pokojnina je bila 938, pri ženskah pa skoraj 1000 evrov. Se pravi, ženske imajo nekoliko višje pokojnine kot moški. Medtem ko vaša raziskava je pogotovila, da je pa ta vrzel, ko smo delovno aktivni, precej večja in da je v bistvu ženske, mislim, da 11% nižje dohodke ustvarijo v tem času delovno aktivnem obdobju. Mislim, da je bila taka statistika, če se prav spomnim. Ja, to je statistika plačne vrzeli, ki pa ne gleda, se pravi, to ni tako, da vzameš podatek, kakšne plače imajo ženske, pa kakšne imajo plače moški, pa ugotoviš razliko. In v tem je tudi razlog, zakaj pač ne pride pol pri pokojnini, tako kot si prej navajala. Ta vrzel se računa namreč, če korigiraš za to, kakšne imajo ključne karakteristike eni in drugi, ne. Se pravi, izobrazba in tako naprej. In ker ste ženske ne samo bolj izobražene, ampak tudi pametnejše, pač ne, seveda imate višje plače. Ampak primerjalno na primerjalno, ne, se pravi, za isto izobrazbo in ostale karakteristike, ne, je pa ta vrzel teh ugotovljenih 11%, kar je veliko in nekaj, kar ni okej, ne. Ni okej pa predvsem zato, ker sta dva glavna razloga, ne, ki to vrzel poganjata. Eno je pač materinstvo, in drugo je ta stekleni strop, ne, se pravi, ne, v bistvu nesprejemljivost ali pa ne, prenizka zastopanost žensk na odločevalskih pozicijah in pa, se pravi, ta materinstvo, no, ki je pa sploh pač nekaj, kar kakor berem, pač študije, je še posebej pomembno. Ne samo v tem statičnem smislu, ampak tudi v tem dinamičnem smislu, no, to je pa nekaj, kar. Kaj pomeni stekleni strop? Stekleni strop pomeni, da se plačna vrzel povečuje, ko se viša plača. Se pravi, za višje plačane pozicije, ko so, bolj se te škarje odpirajo, ne, in to še posebej velja potem za najvišje plačne razrede, tam 7, 8, 9. Govorim, in to letos, to smo v lanskem poročilu o razvoju, tudi slika, kjer se to lepo vidi, kjer je pač te dve zgodbe sta tudi povezane, ne, materinstvo, ne, potem, če se ženska več ukvarja z otrokom, ne, pa porodniška, pa večja odsotnost zaradi skrbi za otroka in tako naprej, ki se odraža v počasnejšem napredovanju in tako naprej. In to pol tudi pomeni, da je seveda težje priti do višjih pozicij, plus stekleni strop se nanaša na to, da je pač da smo vseeno relativno tradicionalna družba in je z tega vidika pač zastopanost žensk na odločevalskih pozicijah pač primerjalno nižja, kot to velja na primer za vodilne inovatorke. Še samo zadnje vprašanje, pa sva pa zaključila, pa te pa spustim. Na začetku si omenil, da gledaš bolj regionalni vidik, gledaš z vidika podjetij oziroma družbe, države. Ne vem, če poznaš knjigo Najbogatejši človek v Babilonu, ki pa v bistvu je logika malce drugačna, in sicer, da je posameznik tisti, ki v bistvu prispeva k večji blaginji družbe. Se pravi, bolj ko je posameznik finančno pismen, bolj ko je pač dobro situiran, bolj lahko prispeva k blaginji družbe. Konec koncev naš GDP, naš BDP bazira tudi na zasebni potrošnji. Zasebna potrošnja smo pa mi. Smo pa mi tisti, ki opravljamo nakupe, ne? Ja, glej, mislim, seveda, ne, pač, malo bi to povezal, no, z tem covidom, ne, ta covid se mi zdi, je ravno v tem smislu, tega se majčkeno bojim včasih, no, ker se mi zdi, da smo nekako prišli da so se nam malo te robni razumevanje, kje je meja ali pa odgovornost posameznika glede na družbo, da so se to malo zameglili, ne, je nekako postalo kar, ne, vse, če ne bo, bo pa država plačala, in to ne na ravni posameznika, na ravni podjetij, ker vse bo država plačala, ne zavedajoč se, da smo država mi, ne. In te vzročne posledične pač zanke nekako ravno takrat, ker je šlo to pač na račun zadolževanja, vse, kar smo pač plačevali, se mi zdi, da smo izgubili ta občutek, no, za realnost, in v tem smislu zagotovo je treba biti pač pozoren. Je pa tako, da zakaj torej, pomen zasebne iniciative absolutno, ne. Jaz moram reči, da pa je pa to samo prvi predpogoj, ki ga je treba, ne, je
gotovo treba spodbujati, pa ta odnos do podjetnosti, pa tako naprej. To je nekaj, pri čemer niti nismo slabi na teh stvareh. Se mi zdi, da imamo samo percepcijo, da je situacija precej bolj negativna, kot vsaj podatki kažejo, da je. Ampak to je predpogoj. Ni pa za mene, in to je tisto, kar jaz dodajam, ni pa to zadosten pogoj. Vsaj v evropskem kontekstu ne. In jaz moram reči, da si ne želim biti država, kot je Koreja ali pa Amerika. Mislim, da so to sistemi ali pa družbeni ustroji, ki ne samo, da niso neprimerni, ampak si jih ne želim. Mislim, da so slabi. Mislim, da je naš evropski in še posebej sistem inovacijskih voditeljic ali pa še posebej Skandinavcev bistveno nam bližji in bistveno boljši. To tudi kažejo podatki o zadovoljstvu z življenjem. In ta ti pove, da je treba to zasebno iniciativo nadgrajevati, začenši z tem socialnim kapitalom, pomen teh mrež. Na podlagi evropskih podatkov je bilo pokazano, da za inovacijsko aktivnost je bolj kot vlaganja v raziskave in razvoj, je pomembno inovacijsko sodelovanje med podjetji, recimo. In to je ta nadgradnja, o kateri govorim, in razumevanje, da v bistvu tudi danes smo imeli plastične ilustracije tega, da če hočeš imeti, da ti ljudje delajo, so angažirani v službi, moraš imeti kakovostna delovna mesta in ostali družbeni sistemi ti morajo funkcionirati. In to je ustroj družbe, ki mislim, da za nas funkcionira. Je pa res, da moramo paziti, ta COVID, to vzročno-posledično zanko, da vse, kar se plača, bodi si država, podjetje, ali ustvarimo na koncu mi. In ta povezava, pa edino to, se mi zdi, da smo pa pozabili, kot da, če pride situacija, kako je že nekdo rekel, bomo plačali, kar Stali bomo obveznico. Se bojim, da ta obdobje se pa zdaj le zaključuje, in v tem smislu je treba biti majčkeno bolj moder, malo bolj strateški, malo bolj premišljeno, predvsem pa razumeti, da je ta oklepanje preteklosti ne pelje nikamor, da je treba iti naprej, reformirati sisteme, dati veter v jadra podjetnim in poleteti. Točno to, poleteti. Peter, najlepša hvala za odlično debato. Hvala, Mari, za vabilo in upam, da naslednjič, ko debatirava, bova ugotavljala, kaj vse se že realizira. Ja. Hvala tudi vsem, ki ste nas spremljali. Poslušajte Money How, ne bo vam žal in lep pozdrav.